Se prišel ta trenutek, ko se končuje sezona. Upam, da ste ful uživali, ampak zdaj je čas za slovo. Zdaj končno lahko vam povemo, da smo dobili ponudbo. Povabu nas je športni program in malo vračamo se na ekran. Tri tedne po pauze in že smo nazaj, malo drugače boste videli zakaj. Tri tedne po pauze pa vrnemo se, ukaž dogaja, ko se fuzbal začne. Od začetka prvenstva smo del nogometnega studija. Uravnotežimo tri zelenic in mi spovemo vam kakšen vis. Tri tedne po pauze in že smo nazaj, malo drugače boste videli zakaj. Tri tedne po pauze pa vrnemo se, ukaž dogaja, ko se fuzbal začne. Se vidimo 14.